Gledate oddajo Klepet ob kavi. Danes je v meni odlična igralka, pevka. Velčina izmed vas jo pozna po številnih slovenskih filmih, serijah, pa tudi izven meje je zelo, zelo aktivna. Pravzaprav v tem času tako aktivna, da jo pot zanesla tudi v Anglijo in lahko jo boste spremljali tudi na Netflixu. Kdo je to? Mislim, da je že vsem kristalno jasno. Z nami je Tanja Ribič. Lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena, hvala. Prišla si ravno z morja, ne? Ja, imamo to srečo, da pač imamo eno zatočišče v morju in sem prišla v Ljubljano samo zaradi tega, ker imamo zdaj pač Jelena hodi v šolo in smo lahko malo več tam. A je bilo v bistvu to za začetek mogoče, ko ste zvedeli, da se vse okoli tega korona zdaj dogaja, ste rekli, nač mahnemo, gremo mi kar na morje dol, je bil to neka tehna odločitev za tem, da ste šli dol? Seveda, tam si skozi na zraku, najbolj čist zrak je v tem času najbolj pomembno, da si izpostavljen, oziroma, da nisi izpostavljeno onesnaženju, da je imunski sistem, kot je treba in sonce je nujno potrebno in smo zato šli dolje. No, jaz danes kave nimam, ne, čeprav je to klepet ob kavi, sem ti pa klele pripravila eko zelenje, ker vem, da ti zelo paziš, kaj ješ in zlo res kvalitetno ješ, kupuješ kvalitetne stvari, tako da, evo, tole. Kaj sem notar, klorofil od alg in... Kar češ, kalčki, trave, acerola, nidani, tako da mislim, da je ena taka fajn bomba. Rastrupljanje, ne? To je rastlinska infuzija. Ja, evo, bravo, boš ne mogla reči. Hvala. Za začetek, Tanja, veš, kaj me zanima, zdaj ta korona, obsesija, norija, kako ste pa recimo ti pa tvoja družina, kako ste vi to preživljali? Ste si vzeli to kot neke počitance, kot nek zapor? Kako si v bistvu ti doživljala to pa družina? Po moje, tako jaz kot vsa Slovenija in ves svet smo šli skozi neke turbulentne vrhove in nižine. Ko sem bila v Angliji, vse veste, da je Anglija to zelo pozno vse dojela in sprejela, sem se nalezla njihovega dojemanja in sem mirila, prosim, sej samo gripa, ne, pa preveč se sekirate. Jaz sem tukaj lepo še 14 dni in potem bom prišla domov, ko se bojo tudi oni pomirili. Nekar sem zjutraj poklicala, da se moram pa ure spakirati in da naj grem domov drug dan. Oziroma isti dan, ampak sem zvedela, da je letalo bilo razprodano in bi morala drug dan in potem je mož videl, da ne bo več možnosti drug dan in sem potem neke poti obrala čisto naokrog, da sem tako... Sama? Ali so ti kaj naša država pomagala? Kako je s tem? Ne, ni bilo potrebno. So mi našli ene karte, šla sem čez Zagreb in prijatelj me je pripelo do meje in mož me je čakal na meji. Tako... In potem sem še vedno bila zelo pozitivno naravnana in optimistična, da bo to šlo hitro skozi, ampak vsi ti posnetki slika Bergama so nas vse zelo potrle in obenem tudi napovedi strokovnjaka iz Nemčije, črne napovedi in gospoda Kacina, uživajte dokler lahko, je to se samo nalagalo in smo posledično bili vsi čedalje bolj zaskrbljeni, sicer lepo obogljivi, bili smo doma, verjeli, da delamo najboljše, ampak je pa potrebno skrbeti tudi za odpornost in imunski sistem, zato se mi zdi, da je bilo malo premalo povedano o tem, da bote čim več na soncu. Dejte čim več diha, dejte telovaditi, vitamin D, ne, in tako naprej. No, se bo verjetno še kasneje kaj o tem povedala. Ja, zdaj greva najprej, če so že pri tej koroni, ne, bo šle pol na imunski sistem, pa kako v bistvu ti skrbiš za to. Vi ste, v bistvu ti imaš mami, mami imaš v Šmarju pri Jelšah, torej v domu. Ja. In zdaj, kako so se ljudje tam počutili? Zdaj, ti si imela stik celo, svirat ste šli cela familija, tja, ne, imam tudi en posnetek, kjer lahko, evo, si ogledajo. Kako so v bistvu ljudje tam... Čaki, odkot pa je to, ta posnetek? Z Facebooka? Evo, smo našli. Osebje nas je, to sem videla, da je ena sestra snemala zlate dušice. Kako so skrbeli za naše ljudi. To je... Jaz sem na mojo mamico zelo navezana in zato je bilo to zelo, zelo trpko, boleče obdobje za mene. Je zbolela? Okužena je bila, dobila je korono in ravno danes so me ponovno klicali. Se pravi, dobila je simptome 9. aprila. Niti ne simptome, moraš imeti malo simptomov, da te sploh testirajo. In ne vem, nekaj je trebuh bolov in je bila pozitivna.
In to se je vleklo, po 10 dneh so jo prvič testirali, pozitivna. Po 3 tednih pozitivna, po 4 tednih pozitivna. In potem predvčerajšnjim prvič mi kličejo negativna. In danes so mi povedali, da je ponovno negativna. Tako da je moja mami po odprti operaciji na srcu, po možganski kapi, čez en leto si je zlomila kolk, je spet se naučila hoditi z berglami. Po težki pljučnici decembra je zdaj dobila še COVID in sem ponosna, da je takšna borka, da je to dala skozi v Šmarskem domu. Mm-hmm. To je bilo namreč največ okuženih, ne? Se spomnim, da smo po medijih takrat spremljali. No, tako je bilo. Jaz sem na mojo mamico zelo, zelo navezana. Ne? Njen izbor je bil, da gre v svoje okolje, v Šmarje, ker tudi slovi po zelo humanem okolju. Mm-hmm. In jaz, ko sem prišla domov, sem sam želela samo, da moja mami kdaj ne dobi, samo da ne pride v Šmarje in pride v Šmarje, samo da ne pride v dom in pride v dom, samo da ne pride v njeno nadstropje, pride v njeno nadstropje, samo da ona ne dobi in dobi. In tako, kot sem rekla, se je steklo. Na začetku je bila moja edina želja, da jo vzamem ven. Bil je poziv, vzemte svojce ven. Ok, a se lahko jaz testiram, jaz sem prišla s tujine, ne bi jo rada jaz okužila. Ni bilo možnosti. Jaz se nisem mogla testirati, nisem vedela, sem kužna ali ne. Uh-huh. A lahko njo testiram? Ne moramo, ne smemo. Dokler človek nima simptomov, ga ne moramo testirati, ne vem. In jaz sem bila doma kot v kletki, nisem vedela, kaj naj naredim, kako naj pridem do svoje mame. To je bilo res tako grozljivo, ki še zdaj imam kurjo pot, ko nisem vedela to, kot da se tik taka bomba prihaja proti njej in ne vem, kaj naj naredim. Po drugi strani ti govorijo, vzem teh domov, kako naj vzamem domov, če ne vem, ali bom jaz škodovala, ali je že okužena, pa bo doma potem zbolela. Rabijo skrbo, ker je še vedno na vozičku, kako bo ona samo izolirana, če vzamem. Ne bi mogla biti sama v svoji sobi. In potem smo prepustili, da se je stvari odvijale same. Moram povedati, da sem bila ves čas v kontaktu z direktorco, s socialnimi delavkami, z osebjem, z mamico. To so tako srčni ljudje. Jaz bi se res zahvala direktorci gospe Gordani njenem, in vsem osebju Šmarskega doma. Kaj so oni dali skozi, kako so se oni borili, v kaj so bili oni vrženi? Oni so bili prvi. V bistvu so se vsi učili na njih. Meni je to neverjetno, no, malo se mi zdi neverjetno to, da pravimo, da skrbimo za starejše. Pa res? A je bilo res vse to, tako je bilo na začetku. Ostanemo doma, moramo skrbeti za seniore, njim to dolgujemo. In mi je to res zelo pomagalo, da si bila ti v svoji dnevni sobi zaprta. Dobro razmišljanje. In pomagali pa so dobri ljudje. Mislim, da je zelo pomembno, da sem jaz mamici že skozi prej dajala velike doze D-vitamina. Uh-huh. Poslala sem mi skozi je imala že pred tem timulin, homeopatske dnevno preventivno in oscilokoksinum. To je zelo znan homeopatsko zdravilo, svetovno poznano. In sem ravno slišala, nedavno sem iz zanesljivih virov izvedla, da so v Franciji celo brezplačno delili ta homeopatska zdravila. Pri navadni gripi je mene to že velikokrat rešilo, zdaj nisem rabila, ampak mami sem tudi to preventivno dejala. In najbolj sem bila srečna, ko mi je rekla, a veš, da zdaj vsi v domu dobijo D-vitamin. In še kakšno razsvetljenje, jaz sem tako srečna in tako ponosna, kako so osveščeni. Ne? In mislim, nobena stvar se ne zgodi z razlogom. Da sem danes k vam povabljena in sem srečala eno čudovito zdravnico, ki je iz človekoljubja obvestila domove, kako pomemben je D-vitamin.
Tudi mi v naši vdaji nenehno o tem govorimo, da ga imamo res, pač premalo ga imamo. Ne? Jaz, sem vedela, da je to en najpomembnejših gradnikov imunskega sistema, ampak zdaj mi je ona razložila, ker sem jo srečala, ker bo tudi gostja pri vas, mi je direktno razložila, kako je to pomembno, da obrani prav pri koroni D-vitamin. In vemo, D-vitamin ga dobiš, ali imaš ga v šprici, ali v kapljicah, kakorkoli, najlažje pa na soncu. In res sem pogrešala, ampak nikoli ni prepozen, da se pove tudi, kaj moramo, kaj potrebujemo, res. Ne česa ne smemo. Tako. Če imate okno, pejte na okno, pejte na sprehod. In jaz sem bila tako srečna, če sem videla, da so se šli ljudje sprehajati. Mi smo zelo osveščeni. Jaz, ko sem šla na Golovec, to smo se, 5 metrov smo se vsi izogibali, takrat je bilo. Ampak sem bila srečna, da ljudje se zavedajo, kako pomembno je, da se ti predihaš, ne na zadnje tudi, da se ti možgani sprostijo, ker misli so tudi... Ja, zelo veliko vpliva na imunski sistem, res. Sploh stres, tale strah, ki ga mediji seveda pač vsiljujejo, hočemo, nočemo, ne. Kako ste pa recimo doma kaj spremljali medije? Kako je bilo s tem? Kakšen je bilo tvoj odnos do tega? Meni je bilo to, že v Angliji vsaka druga beseda je bila koronavirus in nisem hotela tega spremljati, ampak moj mož se je pa lotil tega zelo študiozno, gledal te krivulje. In potem sem jaz preko njega se okužila tudi malo s tem strahom, čeprav to ni bil njegov namen seveda. In medijev nisem spremljala, bila sem preveč okupirana tako z mamo cele dneve na telefonu, kaj si jedla, kaj je dobro, kaj te bo podprlo. Potem sem pa začela malo bolj spremljati in sem videla, da se me je nalezla tesnoba. Mislim, seveda, narava medijev je vzbuditi pozornost, biti gledan, od tega preživijo. In to ni njihova... mislim, če preživljajo tega, morajo zbuditi pozornost pač najlažje zbudiš strahom, šokom, res. Strahom in že, ko začne voditelj s temi obrvmi, je to že nehote takšna res. Vibracija gre do poslušalca. Ne? In nekateri so se tega zavedli, nekateri poskušajo, ampak v glavnem mediji morajo pač vzbuditi pozornost in zelo močen moraš biti, da to sprevidiš, da ostaneš avtonom. In lepo bi bilo, da na koncu se pove kaj lepega. Spodbudnega, ne? Spodbudnega, ne preštevati samo mrtvih, ne. Res. In recimo 2 dni nazaj sem pogledala, v enem dnevu je na svetu umrlo 2300 ljudi od COVID-a, od lakote pa 23 tisoč. Pa se vprašamo, a je to licemerje ali ni. Zavedamo se, da ljudje umirajo od lakote. Pa ni panike. Pa ne pride to do nas v končni fazi. Pa ne pride do nas, ja. Res je, ja. Gremo mi da malo stran s tem temam, deva zdaj malo se predihati, v Angliji si bila. Kaj si delala, kam mo lahko na Netflixu gledali, povej. Joj, žal ne smem žal povedati. Žal ne smem, Tanja, no. Ne, tu če greva pol na kavo, tudi tepne, ne smem povedati, ker... ja, pa je pač, ja, nadaljevanka je, imam eno zelo lepo vlogo, strogo je zabičeno, da ne smem ničesar povedati, vse je zakodirano, tudi če kaj mi pošljajo. Lahko povem sam, da je naslov Zero Chill. Samo to lahko povem. In bila sem 2 meseca tam, ja. In snemamo v Sheffieldu, to je za njih manjše mesto, ima 500 tisoč prebivalcev. In, a to bo še delala naprej? Ja. Zdaj verjetno ste prekinjali mesta? Nismo do konca, imam še enih 8 snemalnih dni. In to sem še videla tam, moram se spet vrniti nazaj, kaj sem videla v Angliji. Koliko so mi v bistvu Slovenci bolj osveščeni? Se mi zdi manjše, ko so dežele, še zmeraj malo več svobode, nismo to kontrolirani. Mi smo precej bolj povezani z naravo kot eni Angleži. Ženske mojih let, čist normalno je bilo, mnogo žensk je tam kar s palčko že hodil. Nad 60 let, to ima pa že kar hodalice. Vsi so takšni in jejo pohano,
fish and chips, ne, in, ja, stvari, in, ja. In te omakce njihove, zaradi tega, ker je hrana itak brez okusa. Potem sever, premal D vitamina, zelo, zelo stare, slabo izgledajo, zgubani so, jaz ne vem, v Londonu je verjetno malo boljše, ampak to je bilo tisto povprečje angleško in jaz sem samo rekla, joj, sam da ne pride sem le korona. Ne. Ja, ampak, dobro, to neosveščenost, narava je druga, ne morejo kaj več narediti proti podnebju, ne? Ampak lahko bi več D vitamine imali. Noben tega jim tam ne pove. Ne. Njim, kot da jim ni v interesu, oni so, večji narod je, večjo kontrolo rabi, bolj so, kako bi rekla, plantaža za korporacije. Ne? In, to rabijo, ne? Ja, oni so odvisni in to seveda korporacijam odgovarja, odvisni so od tega in zelo malo vejo od tega. Mene so spraševali in jaz sem imela sploh čudež tam, ko sem povedala, da imam 51 let. Ne. Pri njih so to že tako res babice. Ja, zgledaš resno, mislim, kada sta tam, lej. Hvala. Tanja, ej, kaj misliš, da bojo, a se bo narod kaj potegnul ven? Bojo kakšne vrednote pa ostale mogoče, ko so se zbudile ponovno v nas? Kot sigurno. Jaz sem prepričana, ampak prav kritična masa, da bi to mogoče še ne, ampak gremo v pravo smer, ene stvari se prečiščujejo, veliko smo predelali vseb, ene stvari odpadajo. Predvsem je bilo potrebno to, da smo stopili z te hrčkove kletke. Ne. Prej ni bilo variante, da ne bi imel skozi presep telefona, da ne bi letel vsak trenutek. Ne. Jaz sem spet začela predvsej bolj kvalitetno spati, ker ponoči sem se zbudila in sem ne hote, bila vsa zaspana, ampak misli so me potegnile iz sna, kaj moram vse narediti. Zdaj se šele počas umirjam. Ne. Sam je pa ena druga stvar, ne, da so pa otroci zaradi šole in do vsega tega še več online, ne. Kar pa ja. Sigurno, da slabo vpliva zaradi samega sevanja in slabo vpliva na razpoloženje, asocializacijo. In jaz mislim, da bi bilo res dobro, da bi šli čim prej v šolo zaradi nekega reda. Jaz vem, kako se z mojo punco borim, da je pravo čas pravom poslo, da je vlečen s telefona dol. Sej, mislim, nikomur ni mar, da bi resnično želel ali korporacije, ali karkoli za navadnega človeka. Vsak gleda na tem svetu za svojo korist. Ja, mislim, da si zdaj marsikomu še dodatno odprla oči, ne? Vsaj z tega, kar si danes povedala, tako da hvala za to. Za sam konec pa mi povej še nekaj. No? Zdaj zelo zdravo ješ, pa tako, kaj je tvoj v bistvu nek tist recept mladosti, ko res dobro zgledaš? Jaz res sem fascinirana, ker sem te videla, sem kao, oh, madonna, najlepša, pa si taka, 30 let nazaj. Joj, kaj jaz vem, človek mora pasti na tla, da se odrine. In jaz sem res bila, imela sem izgorelost, padla sem po tleh in sem se spraševala, kaj je. Ampak jaz verjamem, da največkrat mi rinemo na silo v napačno stran. Stvarite, slej, ko prejte sreča in moraš opazovati, ko spoznavaš pravi ljudi, poskusiš kaj. Mislim, internet je super, ko imaš na dosegu rok informacija, ampak previdno. Ne? Lahko se izobražujemo, moraš pa razmišljati svojo glavo. Jaz sem to več let se učila, videla, kaj mi paše, poslušala ene in druge. Enostavno mislim, da je pomembno, najbolj pomembno gibanje na svežem zraku in se trzant, kot je najtežje, tudi v dež. Jaz, mene tako dobro je tudi živ na kolo, pa mi gre dež po obrazu. Takrat se počutim dobro. Živo, ne? Ja, ali pa zdaj hodim tudi po zim plavat, ne? Jaz so takrat marca, novembra, vmesnik sem dol, in se počutim korist. To mi je najbolj dvignul imunski sistem. Ja, pa izogibam se živalskim beljakovinam. Če si vegan, vegetarijanc, rabiš beljakovine, se pravi, moraš biti jest z glavo. Res je. Hvala za tole. Vsi tisti, ki pa še ne veste, kam bi se poleti dal, mi vas vabimo, da ga se z nami pogledate čudovite bosanske piramide. Semir Osmanagić pravi, da tam obstajajo prav posebni negativni ioni, ki uničujejo in uničijo tudi koronavirus.